Evo, zdravo še enkrat, tu sem trem v remotu. Zdaj smo imeli en mesec pauze, se mi zdi, ne? Ja, se zdi kar malo več. A res? Ja. Ja, veš kaj, nič se ni dogajalo v AI prostoru, pa smo pol spustili. Pa si čakal, da Sam Altmana odpustijo, da lahko snemaš naslednji dan, ne? Ja, to ja. Sej, evo, lej, včeri so ga odpustili, danes snemamo, danes bo objavljen, tako da vroča žemljica. Tako. Jaša, daš malo kamero dol, pa lahko Andrej, ti mogoče poveš ali pa začneš s to novico. Kaj ti, mislim, jaz sem včeri videl na X-u pa v našem četu to novico, ampak nisem imel časa se spustiti noter, kva so razlogi. Itak so to zdaj neke teorije, tako da to je treba vzeti za ščepcom soli, ja. Ampak ti sem videl, si bil kar ponoč aktiven. Sem bil, ja, koliko sem tam postil, 10 linkov v naš chat. Ja. Mislim, vse se je itak začel z press releaseom, takim zelo, kako bi rekel, dost korporativnim, ampak ima eno zelo čuden paragraf noter. V glavnem novica je, da je founder, ne, in trenutni, oziroma zdaj trenutno ni več, ampak bil je do zdaj CEO Sam Altman OpenAI-a, je bil odpuščen, oziroma board ga je releasil, ga je, kako bi rekel, odrešil te obveze. Razrešil, tako razrešil, ja, to besede sem iskal. Sebe so odrešil. Ja, zdaj... Kaj je pa tako zanimivo, ne, v temu press release-u je pa to, da so oni razlog navedali, da v bistvu nekaj v tem odnosu ni bilo v redu, da ni zaupanja, da v bistvu on ni vreden zaupanja. In v takih korporativnih press release-ih, kjer ena taka vidna oseba, CEO, CFO, CTO recimo, ne, zapusti firmo, je ponavadi tako, on zdaj, he is transitioning into another role, zahvaljujemo se, bla, bla, bla. Tako zelo, to je nek template, ne, ki ga ponavadi napišeš in mogoče tista zgodba malo zakroš, delnica malo pade, poskoč ponavadi v teh korpo, ne, scenah in to je to. Potem se to pozapne. Tukaj je pa en, tisti, ga bo šli brati, je pa en odstavk, kjer pa piše, a ne, tako zelo v bistvu so njega kar malo črnala, ne, v tej izjavi, kar se mi zdi zelo nenavadno. To se ponavadi ne zgodi. A ne. Ponavadi rečeš, lej, niti ni nekih razlogov navedenih, je sam ta oseba gre zdaj naprej, mi se mu zahvaljujem, bla, bla, bla. Kaj pa piše, a ne, ja, da pač on je tako, malo so ga očrnali, bi jaz rekel. In to se mi zdi nenavadno. In ja, pa so se začele govorice, kaj zdaj to res je v ozadju, a ne, in tukaj je zdaj veliko enih teorij. In tako, no, se je trending to tema na Twitterju in tist, ki bo odprl, bo verjetno sam to lahko bral. Ne vem, ne vemo pa, kaj je resnica. Ne. Ja, jaz sem videl en funny tweet, ki je pisal, vsi se bojijo, da bo AI vzel tvoje delovno mesto, ne? Pa pa piše Ask Sam. tako da ja, Jaša, kaj so tvoji, ti si delo kaj researcha, sem videl, da si bil tudi navdušen na to temo. Mislim navdušen. Jaz mislim, da so tukaj dve stvari. Ena stvar je, da dejansko ta dev day cooker, ne vem, mogoče zgledal dober in to naprej se je pričakovalo mogoče kaj več. Mene par stvari je bilo dosti smešnih noter. Jaz sem gledal ta cel dev day in un demo. Preden je ta Sam omenil ta GPT store, je pa dosti tako banalen. Ampak se mi zdi, da je fora, da je en v tej ekipi videl drugačen razvoj in očitno je board temu modelu rekel, ok, se strinjamo s tabo, njega moramo zamenjati in to je ta njihov glavni scientist, ne, Ilja Sutskever. Ja, se pravi, to je bil nek
PowerPlay, on je gledal na business SAM, on je gledal pa bolj na fundamental research pa safety, ne. Tako da. Boris. Ok, jaz bi najprej tako komentiral ta korporativni vidik, ne. Ta, iz tega stališča mislim, da je bil celoten ta protek dogodkov izredno nenavaden. Ne. Mislim, da to ni blizu standardnemu načinu, kako se to dela. Rekel bi, da je bil vse press release prav sovražno napisan. Ponovaj tacga tona ni. Ne. Tudi recimo zdaj prihajajo ven informacije, da investitorji niso vedeli za to, oziroma samo Microsoft je zvedel eno minuto pred releasom, a ne, ostali pa sploh ne, če sem prav razumel te govorice, ne. Bo da, skratka, zelo nenavadna, da ne rečem bizarna poteza, ne. Tudi v bistvu ni samo Altman, a ne, bil razrešen, ampak je iz upravnega odbora bil razrešen tudi Brockman, tudi eden od co-founderjev, ne. Ja, in on je tudi upolj dal odpoved, ne. Čeprav načeloma bi lahko zadržal svojo vlogo kot zaposleni v OpenAI. Tudi mislim, da sem zdaj zasledil še nekaj drugih vidnih ljudi dalo odpoved, ne. Tako da iz tega zornega kota zelo čudno, ne. Zdaj, seveda, vemo ne, točno kaj je v ozadju, ampak recimo jaz bom povedal kaj, glede na to, kar te informacije, ki sem jih videl, ne, insiderskih nimam, ampak samo moja interpretacija, ki se mi zdi najbolj verjetna je, da gre v bistvu za nek konflikt, ne, med frakcijo znotraj AI, OpenAI, ki je bila bolj za accelerationizem, ne, torej hiter razvoj nadaljnji umetne inteligence, vzdrževanje tega tempa releasov, ki so ga imeli do zdaj in bom rekel frakcijo, ki je zagovarjala bolj počasen, previden razvoj, ne, z mislijo primarno na vsa, recimo temu tudi eksistencialna tveganja, ne, ki jih lahko umetna inteligenca prinaša. Zdaj, zanimivo se mi je zdelo predvsem to, ne, da je Sam Altman zdaj nedavno, ne, mislim, da je bilo par dni nazaj, ne, govoril o tem nekem odkritju novih razsežnosti, kaj ne bi se zgodilo v zadnjih parih tednih. Najverjetneje je povezan s tem, da se je zaključil trening pač enega od novih modelov. Neuradno so ga malo označevali kot GPT 4.5 ali nekaj taga. Tako da verjetno moje ugibanje je eno, da je ta model sam po sebi imel določene lastnosti, a ne, ki so vzbudile še posebno skrb pri pač pri tej, bom rekel, bolj konzervativni oziroma safety-oriented frakciji OpenAI. Tako da jaz, mogoče, če komentiram še DevDay, mislim, da veliko, kar nasprotno mnenje od Jaše. Jaz mislim, DevDay je presegel moja pričakovanja, bom rekel, iz večjih vidikov. No. Mislim, da je bil, če smo bili recimo v prejšnjih teh njihovih releasih, ne, navajeni tega, ne, da se v bistvu na eni fronti zadeva premakne naprej fundamentalno, so tukaj v bistvu eno celo goro stvari, ki drastično izboljšajo development experience predstavili. In ja, jaz mislim, da so bile nekatere tako predvsej fundamentalne. Tudi recimo ta koncept GPT-jev, ne, torej v bistvu personaliziranih na nek način različic samega osnovnega modela, se mi je zdel zelo zanimiv. In tle bi lahko tudi kakšno opasko rekel, ne, o morebitnem konfliktu interesov. Ne, že med samo predstavitvijo tega produkta, ne, sem pomislil, ne, da v bistvu je ta produkt zdaj praktično identičen kot to, kar ima pol.com. Firma, ne, ki jo pa vodi nekdo, ki je drugač v tem bordu OpenAI, ne. Tako da se mi je zdela kar interesantna teza, ne. Se pravi, če te prav razumem, sta dva možna razloga po tvojem mnenju. Eno je pač drugačna vizija z vidika, kako produkt, ali pa v katero smer gre produkt, kakšni fičeri so razviti in predstavljeni. In druga točka je pa hitrost razvoja, se pravi, kako to
dati na neko tehnično, na eni strani varnost, ki zahteva neko počasnejši release, ne? Pa na drugi strani hitrost dajanja novih stvari na trg. Ne? Ker jaz mislim, da sem, kakor sem ga jaz gledal na intervjujih, pa ko je imel zaslišanje v kongresu, ne, on je bil precej na tej strani, da je poudaril, da obstajajo nevarnosti razvoja te tehnologije. Ne? In zdaj mogoče se tukaj kleša z nekim biznis modelom ali pa z nekim konkurenčnim udejstvovanjem na trgu, ne? Da ti, če upočasnuješ razvoj, si izvišuješ tveganje, da te bojo drugi prehitel. Ne? Tako da tukaj so te klasični kapitalistični konflikti noter. Ne? Se presebrav med etiko pa poslom pa skelanjem. Ja, mislim, jaz ne bi niti to rekel, no, da je sama, ok, mogoče so se razhaja glede malo točno določene vizije produkta, ne. Ampak meni se zdi res bolj verjetno, da je bila ta delitev predvsem, a ne, ta hitrost, a ne, na polno ali pa počasi, ne. In mislim tudi, ker konc koncu to je zdaj delitev, a ne, ki jo vidimo vse povsod, a ne, počas. Recimo celo VC firme, a ne, se pozicionirajo med tiste, a ne, ki zagovarjajo to naglo rast in tiste, ki na nek način so se zdaj pred kratkim povezali v eno skupino, ki jih zdaj izmerjajo, da so deceli oziroma deaccelerationisti, kar je tako svoje nenavadno za VC podjetja, a ne, da bi padla v to kategorijo. To je tako nikoli prej videno, bi skoraj človek rekel. Ne. Pa seveda tudi, a ne, vse diskusije o regulativi umetne inteligence, a ne, se tudi počasi delijo na ta dva bregova. Ne. V EU recimo zdaj ta diskusija okoli AI Act postaja zgodba o tem, ne. In je v bistvu sama po sebi zelo zanimiva. Ne. Tako da mislim, da bomo videli še veliko, veliko več tega na vseh področjih. Ne. Je mogoče za Andreja, če bi se ti postavil v board OpenAI-a, valjda z omejenimi informacijami, ki jih imaš, pa če imaš to debato glede accelerationa, pa v bistvu tega, da hiter prodiraš na trg z novimi, najnovejšimi modeli, a ne, in featuri, na kateri strani bi ti bil, a ne? Če je to res bil v bordu nek interni konflikt, a ne? Mislim, lej, kaj se moram vedno vrniti na svoj libertarni pogled in če market omogoča neko penetracijo novih pač stvari, sem jaz za čim hitrejši napredek. Jaz tukaj ne vidim. Mislim, se zdaj v zadnjem letu smo imeli veliko teh nekih debat o hitrosti razvoja AI-a, pa kje so vse slabosti, ampak ne vem, z vsako tehnologijo, predstavljaj si, da bi mi na začetku internet tako nekaj omejeval, pa temo KYC za vsazga nares, da je to ni terorist, pa tako mislim, nobena tehnologija se ne bi ful hitro še, pa, ne, tako da jaz mislim, da bi bil na strani hitrejše razvoja. In bi odstavil recimo nekega CEO-ja, ki ne deli teh pogledov, a ne, ki mogoče malo počasnjuje stvar, zaradi, ne vem, etičnih ali pa nekih riskov, ki bi povzročil veliko škodo, a ne, in te riski ponovat povzročajo tudi škodo business-wise, ne, na dost dolgi rok. Ja, mislim, to je ful kompleksno vprašanje, ampak tako, če zelo pavšalno odgovorim, ne, a bi jaz bil bolj osebno za hitrejši razvoj ali bolj konzervativni pristop, ki bi se odločil za hitrejši razvoj. Jaša, imaš ti kakšne poglede na to, pa me pa zanima ti, kaj si rekel za Dev Day od OpenAI, da si gledal, kaj si v bistvu pričakoval, kaj si rekel, da je bilo pod tvojimi pričakovanji. Ampak najprej lahko to isto vprašanje odgovoriš k Andreju. Prvo vprašanje, se mogoče to ni bilo reasonably pričakovati. Ta model je še vedno isti. Ne? Se pravi, ta model ne bo mogel zdaj neki fundamentalno narediti, ki ga prejšnji model ni mogel, bo pa lahko bolj dostopen, boljši bo UI, boljši bo pricing, boljši bo API access, etc. Ne? A misliš, da nov model GPT-a, ne vem, to, kaj je Boris omenil, 4,5? Ja, ampak to ni čist nov model. Ne. Mislim, to ni tak upgrade, kukor bo, ne vem, petka. Ne.
Kako pa veš, mislim, kako vemo mi, kvaj, če se je sposoben 4,5? Mislim, na tem demotu, jaz sem nač tazga neki fundamentalno novega vidu. Seveda je pa cel UI boljši, ne? In tudi pricing je, ne vem, 4x cenejši in tako naprej. Ne? Se pravi, mogoče je to dost. Ampak se mi zdi... Mislim, da ne govoriva o isti stvari, ne. Ja. To, kar je zdaj bilo na DevDay predstavljeno, je bil še vedno GPT-4. To, kar je pa Altman govoril, je pa to, kar je on v bistvu insidersko videl nek nov pač premik naprej tehnološki. Ne. Tako da v bistvu niti razen te njegove izjave pojma nimamo, no, outsideri, kaj to bi sploh ne bilo. Ne. Tako da temu so pol neuradno rekli GPT-4,5. No. Ja. Ampak a se vam zdi, da je ta dinamika, koliko hiter razvijamo in koliko informiramo board in gledamo na rizike in pustimo safety, da se razvija nekako sočasno z produktom, da je to glavna dinamika, ali da je dejansko glavna dinamika to, da ni bilo zadost, kar je on naredil v tem letu za board? Mislim, glede na to, kdo je na boardu, pač vse, kar sem do zdaj videl, mislim, da... Jaz sem precej confident, no, da je bil problem v tem, da je naredil preveč v smislu, bom rekel, razvoja produktov pa modelov. Da mislim, da so videli nekaj, kar jih je zelo alarmiralo v zadnjem času. No. Ja, Jaša, mogoče sem to glede tega DevDaya, ne, ki si rekel, da je bil malo pod tvojimi pričakovanji oziroma, da nisi bil tako navdušen, no? Če imaš kakšno, ne vem, misel na to temo. Mislim, ne vem, to je sam pač impression, ki pač sem ga dubil, ne. Te use case-i, ki so bili demoani, mi niso bili neki full wow, ne. Seveda te napredki, ki so na slajdu v treh bullet pointing, to so mogoče huge napredki, pa v bistvu, ampak cel ta impression od demo deja, ki sem ga gledal, meni pustil, no, wow feeling. No. Mogoče jaz sam povem, glede mojih lajčnih impressionov, ki sem to gledal, a ne, mene je navdušil to, kar smo vsi pričakovali, ne, se pravi, konstanten padec cen teh modelov ali pa stroškov, ker tudi, ko se mi pogovarjamo z nekimi ostalimi ljudmi, ki buildajo na tej infrastrukturi, recimo OpenAI-a, je, da GPT-4 rešuje velik težav, pa velik use case-ov, s katerim ga lahko pač uporabaš, ampak doskrat je bila barijera ta cena. Ne? Se pravi, da je predrag za določene use case-e in ni smiselno ga uporabljati še zdaj, ne. In zdaj jaz mislim, da s temi padanjem, ne, oni so dali na tretjino približno strošek, se kar neki use case-i premaknejo čez to črto, ko niso bili smiselni stroškovno, postajajo smiselni. Ne. In to je v bistvu tak hiter padec, ne, se pravi, na eni strani imamo capability, ki grejo gor, a ne, s tem GPT-4 Turbo, pa Vision, pa vse to, kar bomo govorili v prihodnje na tej epizodi, obenem pa še padajo stroški, a ne, drastično. To mi je bilo kar impresiv, ampak pričakovano in mislim, da se bo to nadaljeval in to je dober za cel ekosistem, a ne, pa tudi za nas, a ne, ker v tem smislu mislim mene pa Andreja, ki gradiva na teh modelih, a ne. Druga stvar pa se mi zdi, da cel OpenAI nekak biznis model se malo testira. Ne. Zdaj po eni strani želimo biti mi API in želimo, da čim več startupov na svetu gradijo na naši infrastrukturi. Se pravi, primer imamo Apple-a pa iPhone-a pa App Store-a. Se pravi, Apple ni zgradil Uber aplikacije. Ne. On je pač omogočil neko infrastrukturo pa ekosistem, in oni 30% od vsega poberejo. Ne. Zdaj po eni strani imamo ta biznis model, ki je res nek tak holy grail v biznisu na splošno. Po drugi strani so pa predstavili te GPT-je, ki je pa v bistvu nek
oni so naredili nek marketplace, ne, za ljudi, da to hiter delajo pa predstavljajo. Ne. Tako da se mi zdi, moj občutek je bil, da še malo gledajo, v katero smer iti, ne, ali napadati res B2B, ali napadati B2C, ali oboje naenkrat, pa je B2C nek vehicle za to, da ti prideš do B2B-a. Ne. Tako da se mi zdi, da vizija ni čist jasna, no, saj men. Ni taka konkretna, ostra, a ne, mi bomo zdaj dali API in vsi buildite na naši infrastrukturi. Ne. Tako da to je bil moj impression DevDay-a. Bi pa dal itak Borisu zdaj besedo, da se malo pogovorimo o temu DevDay-u pa teh featureih. Razen, če bi rad kaj še komentiral te Sema Altmana. Ne, mogoče bi komentiral sam ta pogled, a ne, recimo, da delim moj pogled na ta safety, pa na hitrost, pa na take stvari. Ne. Pač, problem, ki ga jaz vidim, je, ne, da zdaj v AI safety-u se sprejemajo v bistvu odločitve o tem, kako recimo upravljati to tehnologijo, predvsem na ravni miselnih eksperimentov. Ne. Torej, v bistvu poskušamo regulirati neko stvar, daleč preden smo dejansko zaznali neke uprijemljive, recimo zlonamerne uporabe in podobno. Ne. Uh-huh. Pač, tudi, recimo, zdi se mi zaskrbljujoče, ne, če vidimo, da je neka tehnologija potencialno nevarna, ne, pa da iščemo načine, kako jo boljš narediti bolj varno, ne, da potem prepustimo delo na temu problemu samo eni ozko izbrani skupinici ljudi ali pa recimo parim skupinicam v nekih komercialnih pač podjetjih, ne, noben drug pa v bistvu ne more oči vreč na to tehnologijo pred tem, ne. Tako da jaz mislim, da po sami naravi stvari, tako kot jaz se razumem umetno inteligenco, ne vidim nobenega upanja, v bistvu kako bi lahko ta problem rešil brez uporabe te tehnologije same. Ne. Tako da mislim, da to usmeritev, ki jo je recimo Sam Altman zagovarjal, ne, kar se tiče releasov, ne, njegovo stališče, vsaj kolikor sem ga jaz uspel slišati iz raznih podcastov in podobnih stvari, je bilo, ne, da ne gre se samo za to, da v bistvu tehnologijo razumemo pa raziščemo njene potencijale, ampak tudi, da uspemo družbo v bistvu pripraviti na to, kar prihaja. In te relativno hitri release tehnologije so v bistvu en način, kjer lahko izkoristimo to fleksibilnost, ki jo imamo ljudje vgrajeno v sebi, ne, da se na neki novega prilagodimo. Ne. Ampak to lahko izkoristimo samo, če prihaja neki sproti ven. A ne, če se pa čaka, ne vem koliko časa, ne, tako kot recimo Google zdaj počne s svojimi modeli, potem pa potencialno enkrat ta stvar useka, ne, potem v bistvu s tem ustvarjaš disrupcijo, ne, v družbi. Ne. Tako da, no, kakorkoli, jaz mislim, da na račun te odločitve, ki so jo sprejeli v bordu, bomo zdaj videli sam še večji pospešek. Po moje kar nekaj tega ključnega talenta, ki je bil zdaj skoncentriran v OpenAI, se bo razporedil med druge firme, marsikdo bo mogoče šel k Meti, a ne, k se pozicionira kot en vodilni big tech na področju odprtokodnih modelov, kakšni bodo verjetno skočili k Masku, pa k temule razvoju novega Grok modela. Skratka, ja, mislim, da bo še večji pospešek na ta račun. No. Samo tukaj ena stvar, sem to bi rekel, ful zanimiva. Ilija ima na Twitterju en pinned tweet. Ne? In ta njegov pinned tweet pač na vrhu oziroma ali pa latest tweet zdaj se vsem je: if you value intelligence above all other human qualities, you are gonna have a bad time. Medtem ko to je po mojem ta nek reply na to, kar je imel pa ta chief scientist od Mete, se pravi ta Francoz, kva je že? LeCun, Jan LeCun, exactly. Ta je imel pa: if you value intelligence above all else, you will have a great time. Ne? In to je ta fundamentalna, ko bi rekel, razlika. Razlika med ljudmi v tem spaceu in tudi broadly. Ne? Zelo simple, ne? Mislim. Ja, Boris, DevDay. Ja, pa lahko tudi poveš, kaj pokažem, če se ti zdi kaj vredno na zaslondati. Ja, no, sej mogoče prva stvar, ne, ker mislim, da bi lahko, jaz bi rekel, no, da je po svoje, da je najpomembnejša, ampak se mi zdi, da
mogoče vse ni bila tako dovolj razumljena, no, zakaj je pomembna, ne, je v bistvu GPT-4 v, ne. To je sicer nekaj, kar je OpenAI kazal v preteklosti na kakšnih tako, ne, demotih, ni pa bilo zares širše na voljo, ne. Pač gre za v bistvu pravi pač multimodalni model, ki vzame kot input in slike in pač besedila, ne. In pa potem video. Pač to lahko. Video, mislim, da samo če ga razdeliš na frame. Mislim, da je v osnovi je image plus teksta, ne. Videl sem en demo, ki je video bil dejansko postan, pa ga je zanaliziral model. Ker je pač koda v zadi, ki frame po frame analizira. No, ampak okay, ja. No, mislim, fair enough, lahko rečemo, da tudi video, ne. In ja, mislim, v bistvu vse, ne, ljudje bodo rekli, pa dober, sej to razumevanje slik, to smo imeli že kdaj, zdaj, skoraj da lahko rečemo od nekdaj, ne, pa ni bilo nekaj spet toliko uporabno ali pa revolucionarno, ne. Ne, ampak recimo, ne, moč tega se pokaže, ko greš enkrat s tem v dokumente, ne, ali pa recimo diagrame, ali pa scheme, karkoli, ne, ali pa tudi, ne, tudi nekaj, kar si recimo na roko narisal, ne, pa napisal v neki počečkani pisavi, ne, zdaj kar naenkrat model to spet vedno z narekovaji razume, ne. In mislim, tako, bi rekel, že sama ta lastnost po sebi, če jo pogledamo, ne, da lahko v bistvu to vrstno gradivo zdaj tako precej seamlessly vključujemo v razne iskalnike, da lahko znanje ekstrahiramo ven iz tovrstnega materiala, pa ga pretvorimo v neko drugo obliko. Mislim, jaz tako sam, če gledam iz tega korporativnega zornega kota, to me je enormna vrednost, ne, ki se je kar naenkrat pojavila, pa je v bistvu praktično en dan prej ni bilo. Ne. In to vidim, da to bo še trajalo zdaj en čas, ne, da se dejansko spravi v uporabo, da se razume, kaj to v bistvu pravzaprav omogoča. Ne. Jaz imam tukaj eno vprašanje za tebe, Boris. Ko si je rekel, nekaj napišem na list papirja, pa narišem, razumem, da on zna prepoznati neko slikco. Ne? Pa si pa rekel še pisavo. Ne? Recimo, mi imamo že nekaj časa na voljo te text recognition sisteme. Ne? Kako se to razlikuje med sabo, pa a lahko boljš prepozna ali pa podobno, ne, stopnjo prepoznavema tudi teksta? Ja, mislim, ne, v bistvu bi rekel, čeprav lahko to oboje zapakiraš kukar prepoznavanje teksta, ne, a veš, ampak to je, jaz bi rekel, razkorak je tako, da bi rekel za kočijo pa, ne vem, Boeinga, vse je oboje prevozno sredstvo, no. Pač, mislim, dejansko tukaj lahko neki nagrdo napisan v čudni pisavi, ne, slikano pod kotom v slavi svetlobi mu daš, pa bo znov precej dobro dešifrirati, kaj piše. Ne. Čakaj, da malo bolj jasno vprašam. Imamo ozek use case pisave na roko in samo to damo text recognition sistemu, temu staremu sistemu, pa damo GPT-4 visionu to. Kdo bo dal boljše rezultate? Vision bo neprimerljivo boljši. Tako ne. Mislim, out of the box v bistvu to dela, tako, vsaj glede na moje izkušnje, boljš kot katerkoli sistem, ki sem ga vsaj približno videl. A ne? Pač, dejansko v praksi pisana pisava, a ne, če si hotel to uporabiti v nekem tako produkcijskem kontekstu, je bilo zelo težko. Ker enostavno ta natančnost je bila še vedno toliko slaba, pa običajno je tudi se zahtevali predvsej vsakič nekaj manualnega prilagajanja. Aha, ok, zdaj imam pa drugačne dokumente, pa skenirani so bili z nekim čudnim skenerjem in zdaj moram popravljati ta model, zato da bo lahko velo dobro. Ne? Pač to mislim, da smo zdaj šli preko tega. Ne? Ker to je en feature, ki ga mi imamo v Astrija. Ne? Mi smo to vzeli neko knjižnico teh prepoznave, oziroma en API uporabljamo in je kar dober deluje. Seveda, ne čist v vseh primerjih, ampak good enough, a ne, je bil do zdaj, pa tudi uporabniki so bili kar zadovoljni, tudi za lastnoročno pisavo, ne vem, ulomkov, to je kar dobro prepoznavali, ne. Zdaj, tvoj view, mislim, to je ful dobra novica, a ne? Mislim, to je, za vsadzega, ki ima take aplikacije, to, jaz bi rekel, da je fenomenalna novica, a ne, ker to pomeni, da vam odpre možnosti za en čist nov nivo uporabniške izkušnje, a ne.
Ja, pa geometrija, recimo, ki do zdaj nismo mogli podpreti, ne, če imaš neko slikco ja. Kota. Ne. Ampak ja, kdaj pa to pride, recimo, kdaj bo to na voljo za API uporabnika? Je že na voljo, ta trenutek. Mislim, da je, če se ne motim, to bi mogel preveriti, ampak mislim, da je celo na Azure že na voljo. Aha, ok. Okay. Ampak vsekakor je pa na voljo na OpenAI. To sem slišal, jaz so takoj dal, mi pa smo vedno za Mikom, ker smo na Azureju, ne? Ta je mal, ampak ja, bomo preverili. Sej, mislim, lahko mogoče pa to res lahko pokažemo. Dejmo. V bistvu je tudi v chat GPT na voljo, ne? Če ima, ja. Za tiste, ki imajo pro, ne? Niti ni... Ja, dejmo en demo narediti, to je vedno fun. zdaj pa ne vem, bo, boš ti... Ne, lahko jaz počeram, ja. Ne vem, če bo še delal, zdaj, ko je Holtman ni več SEO. ja, takole. Samečka? Videla ste se, kaj igrala, Jaša, Andrej, s tem image recognitionom, oziroma visionom na GPT-ju? Ja, jaz sem se zdaj bolj igral z GPT-s, se pravi s temi custom GPT-ji, kaj jih lahko vidiš. Za vision pa neče. Jaz slučaj ne neče za vision. Zdaj, bom da bo. Lahko... A si ne, vidi? Ne. Zdaj pa se. Ok. Top. Cima, tle sem zdaj eno slikco naložil, ne, kaj zgleda takole, ne. Mislim, sej tole še ni tako grda pisava, ne, sploh ne, ne, ampak vsem. Pa iz strani je, pa malje sence, pa tako, ja. Tako, ne. In pa ga lahko pač vprašam, ne, what is written on the paper? To verjetno sploh ne bi rabo vprašati, on bi to sam naredil. Ja, verjetno res, ja. Tako da... Ja, perfekt, ja. Ne, hodo. Ja. Pa dajmo probati še nekaj, ne. Recimo, tle sem dal en tak diagram, ker večkrat ga v kakšnih mojih govorih, ne, porabljam, ne, sicer je spet mrekoraz relativno preprost, ampak what is the image about? Kako pa je s ceno tega, Boris? Recimo, zdaj imamo ceno za input tekstovno, output tekstovno. A se tukaj kaj spremeni cost structure, če uporabljaš to prek API-ja? Mislim, da je cena, mogu pogledati, da je malo večja ali ni. Dajmo pogledati na hitrico, da namo narobe informirali ljudi. Mislim, da sem slišal, da lahko za en relativno nizek znesek, recimo vse frame od Harry Potter filma s tem pregledaš, ne, mislim, vseh 8 filmov, tako da prav zelo drago, mislim, da ni. No. Da vidimo. V bistvu je celo, vidim, da je celo ista cena, ne, kot GPT-4, ne, tako da za output tokne teh 0,03 dolarja na 1000 tokenov, pa za input ni cela nič en token, ne. A te imidži se spremenijo v tokne? Kako se ta imidž spremeni? Ja, v bistvu zdaj vidim, ne, imajo tudi pricing kalkulator, ne, recimo, da damo 512 krat 512, ne, koliko to stane ena slikca. A ja, glede na veliko slikce se gre. Ja. Piksle. Tle mi zdaj prav, če je to prav zračunil, da je cena 0,0025 dolarja, ne? Torej recimo 0,2 centa za tako slikco. Tako da, mislim, ni, ta trenutek seja to ni tok po cena, ne, da bi zdaj delil
to vse poprek, ne. Samo jaz mislim, da recimo, no, dajmo pogledati sam ta use case diagrami, ne. Recimo, ali pa slajdi, ne. Imaš veliko ljudi, ki imajo goro eni prezentacija, ne. In jaz sem že eden od teh, ne. In recimo zdaj je včasih tako zelo boleče, ko hočeš neko novo pripravljati, pa bi rad poiskal neko točno določeno, recimo nek slajd, ki si ga enkrat naredil, pa se v bistvu niti več ne spomneš, o čem točen si takrat govoril, pa kdaj točen je bilo, samo tako v mislih imaš mogoče malo temo. A ne? In no, zdaj si pa predstavljamo, da se sprehodaš enkrat čez vse slajde, ki jih imaš, za vsadzga v bistvu ti GPT-4 naredi opis, a ne? Kako zgleda, o čem je, in potem recimo, ko bi bil v taki situaciji, bi imel perfekten semantic search in bi sam napisal tako, kot se malo v glavi recimo spomnim, ali pa mogoče sem tudi v celoti pozabil slajd, pa bi me sam zanimal, ali sem kdaj v preteklosti a ne, govoril o čem takem ne, in bi takoj dobil ven rezultat. Ne. Tako da, ja, ali pa recimo, da dam noter eno arhitekturo enega sistema, ne, en diagram, pa potem se lahko z GPT-4 pogovarjamo o predlogih, a ne, kaj mogoče manjka, kaj ni optimalno, kako bi na kakšen, kako bi upeljali kakšen drug design pattern tukaj noter. Mislim, tako, možnosti je res velik, ne. Boris, pa audio je tudi, ne. Sorry, Jaša, kar izvoli. Ja, hvala, Klemen. A pa ni recimo načeloma ta ideja, da se reuza, ne vem, slajde pa to, to je ta Microsoft Copilot bi tudi mogel supportati, ne? Mislim, vse Microsoft bo GPT-4 v, pač vključeval noter v svoj product stack, ne? Razen, če ne bo zdaj kakšnih velikih sprememb, ne? Tako da ja, mislim, ta trenutek po moje na tem nivoju servisa, kot je trenutno Copilot, tega ni, ne? Ampak ja, verjetno bodo v kratkem podobne stvari vključili, ne? Jaz bi rekel tako, na splošno, kar opažam pri vseh teh, nekaj zdaj prihajajo taki servisi, kot je Copilot, ne, ki pač ponujajo recimo across enterprise neko funkcionalnost, a ne, ki je še vedno, tako, jaz to razumem, to je še vedno svetlobna leta naprej, kot te information retrieval sistemi, a ne, ki smo jih uporabljali recimo 3 leta nazaj, ne. Samo se mi pa zdi, da ker probajo biti razmeroma generični, ne, pa v bistvu ne morajo tako dobro nasloviti pa tiste nišnih problemov, s katerimi se srečuješ, ko v bistvu dela s kakšnimi temi dokumenti. Ne. Pač teh retrieval augmented generation, ki ga ima recimo Copilot in podobni sistemi, je razmeroma preprosta trenutek. Ne. In če imam jaz recimo ene, ne vem, podatke skrite globoko noter v neki tabeli, pa če je treba narediti v pogled v 15 različnih dokumentov, pa skupaj sintetizirati to znanje, mislim, za take primere je še vedno prešibak, ne. Ampak pač bo verjetno v kratkem, a ne, napredval, ne. Kaj pa recimo za neke velike dokumente, recimo, da imaš ful velik nekih PDF-jev in hočeš ti svoj model, mislim, svoj model ali to, kar uporabljaš, prilagoditi na to, da imajo te informacije, da ima te informacije. In to so pač neki dokumenti z slikami, tekstom in vse, ne. Kaj to v bistvu v API uporabljaš, to popišeš not, daš izvlečke ven, potem pa narediš kaj te vektorske baze, a prav ja. Razmišljam. Ja, mislim, dajmo tako, ne, kaj recimo najpreprosti so šla stvar, ne. Pač recimo marsikatero podjetje zdaj, a ne, se je navdušilo za te semantik, search in podobne stvari, ne, in potem grejo recimo in probajo najbolj preprosto zadevo. To pomeni, da samo vzameš dokument, po možnosti vzameš samo njegov tekstovni del, razrežeš na kose, te kose teksta spraviš v vektorje, v vektorski bazi, potem pa pač postavljaš recimo vprašanja, in ta vprašanje se zmapira glih tako v vektor in potem pač iščeš dovolj podobne vektorje, une pripadajoče kose teksta, potem daješ noter v kontekstno okno jezikovnega modela in tisto vprašanje v bistvu pol proba model odgovoriti glede na te koščke teksta, kaj jih je videl. To je najbolj preprost način, ne? Kaj ima pa veliko problemov, ne? Recimo to zelo dobro deluje, če imaš ti samo en tekstovni dokument, pa če imaš recimo samo en dokument, ne? Kaj v praksi pa ima podjetje 10.000 dokumentov, ne? In v bistvu to, iz katerega dokumenta točno, ne, boš vzel nek odstavek, je tudi ful pomembno.
Recimo, jaz časih dam recimo primer letna kvartalna poročila podjetja. Ne. Ki imaš lahko recimo v kvartalnem poročilu, imaš ponovat vedno en odstavek, recimo kako je podjetje investiralo v tehnologijo, naprimer. Ne. Zdaj, ampak če jaz postavim vprašanje, ne, kako je v zadnjem času recimo Google investiral v tehnologijo? Ne. Pač, a ne, če boš delil samo semantično iskanje brez metapodatkov, potem, ne vem, boš mi lahko poiskal eno letno poročilo iz, ne vem, leta 2005, ki je zelo, a ne, dobro naslavljalo moje vprašanje, pa mi boš iz tega sestavil odgovor, ki bo čisto relevanten v resnici, ne. Tako da te sheme pol ratajo lahko kar komplicirane, ne. Recimo za dokument, ne vem, za začetek moraš dati neke metapodatke, kaj not v tem dokumentu, ne. Torej, mogoče moraš dati tudi kakšne metapodatke v obliki recimo datumov, ne, da potem lahko imaš možnost reči, aha, mene zanimajo samo informacije od takrat naprej. Pol recimo tudi, ne, zdaj, če gremo en nivo globlje, ko ti režeš ta dokument na kose, ne, kaj se ti lahko zgodi? Ne? Ti imaš lahko v bistvu en kos, ki sicer se zelo dobro prilagodi vprašanju od uporabnika, zdi se, da odgovarja na to vprašanje, ampak če bi pa ti videl malo širši kontekst, kaj je bilo recimo napisan v enem odstavku prej, ali pa mogoče v celem poglavju, znotraj katerega se pojavi ta košček teksta, pa bi pol lahko videl, da v resnici to ni, a ne, odgovor na to, ne, oziroma bi mogel poštevati širši kontekst. Tako da so kakšni taki pristopi, ne, da v bistvu ti, ko iščeš a ne, koščke, relevantne koščke teksta, uporabljaš malo manjša okna, torej si na bolj gosto razrezal dokument, ne, in potem recimo, ko najdeš eno ujemanje, pa ne pošleš samo tega koščka teksta noter, ki je sprožil ujemanje, ampak večje okno besedila, ne, daš dejansko jezikovnemu modelu v upanju, da si pač vsem malo dodatnega konteksta zajel. No in recimo, točno zato, a ne, če se malo vrnem nazaj na ta Dev Day, tle so naredili velik preskok naprej. A ne. Ta model ima, mislim, da zdaj koliko 128 tisoč tokenov kontekstnega okna, kar pomeni, da recimo v takih primerih, kad ga zdaj opisujem, lahko bistveno več konteksta vključiš notri. A ne. Ja, sej gremo lahko naprej po Dev Dayu, če si za, Boris. Eno ja, je ta vision. Ja, to vižena, ne, potem bi rekel, ne, da, ja, ok, mislim, da naslednji najbolj pomemben del, a ne, so vsem te GPT-ji. Zdaj, če najprej mogoče povemo, kaj to sploh je, ne. A lahko tudi pol potem, ko poveš, kaj to je, tudi en demo? mislim, ja, lahko, ja, seveda. A ne, torej, a ne, do zdaj je bil v bistvu ChatGPT nekak enovit produkt. Ne? Torej, samo na en način ga je lahko vsak uporabnik uporabljal. Edino, kar je bilo, je, da si lahko plugine dodajal, ne? Vklapljal, izklapljal. Ne? To je bilo to. Ne? Zdaj, ljudje pa, če so hoteli narediti, ne? Recimo neko svojo verzijo, ne? Recimo, ki bi se obnašala drugače, ne? So pa mogli to narediti zapjem. Ne? Ne vem, recimo povezati s nekimi svojimi dokumenti v vektorski bazi ali pa recimo dodati možnost, da se kliče kakšne funkcije in tako. Skratka, mogu si nek development narediti. Ne. Zdaj pa OpenAI v bistvu neke te funkcionalnosti dal na precej preprost način vsem uporabnikom, ne, kar pomeni, da v bistvu zdaj lahko napišeš nek prompt, ki v bistvu pove točno, kaj ne dela ta GPT, lahko mu daš zraven, potem tudi kar uploadaš dokumente, ki jih potem on v bistvu uporablja pri, pač ko izvaja to, kar mu prompt narekuje, da se, ima tudi možnost recimo iskanja avtomatsko vklopljeno, tako da se lahko tudi poveže na internet. Tudi, bom rekel, to, kar je bilo včasih znano kot code interpreter, a ne, je zdaj možno vključiti, a ne, tle avtomatsko zraven, ne, tako da v bistvu lahko sestavimo en tak mini produkt, ne, torej en, recimo temu, namensko usmerjen GPT, a ne, ki si lahko tako predstavljamo, ne, da, tako kot zdaj recimo v firmi, ne, pač veš v glavi, ne, so določeni ljudje, ki ti bodo lahko določen problem rešil, ne, in potem, če ga imaš, ne vem, tega človeka kontaktiraš, ne, ne boš to, a ne, nekam splošno sprašal, ampak veš, da on to dela dober in, a ne, prosiš, če ti to lahko naredi, ne. Tako da približno ta logika je zdaj tukaj, ne, z GPT-ji lahko narediš GPT, ki je specializiran za neki, ne. Zakaj mislim, da je to
tako pomembno, ne? Ker do zdaj se mi zdi, da nismo najdel dobrega načina, kako prompte deliti. Pač to, kar sem jaz videl, ne, je, da ponovat kakšen posameznik je malo bolj nadarjen bil za to, ne, in je naspisal en hud prompt, ki je delal tako stvar, ki bi bila sicer za mnogo drugih ljudi uporabna, samo pač to je on uporabil, vse časih je mu kdo rekel, daj pokaž mi ta prompt, pa mu ga je on pol skopi pastu, pa pol mogoče on človek ni točno vedel, kaj ne zdaj s tem naredi, ne, in tako naprej. Skratka, to širjenje znanja glede dobrih promptov nekak ni funkcioniralo za moje pojme in jaz vidim to zdaj kot poskus, a ne, od OpenAI narediti tle en malo drugačen pristop, a ne. Koliko pa misliš, da je to riskantno za take startupe, kakor smo mi, recimo, ker to sva se z Andrejem pogovarjala ta teden, ne, obstaja ta termin wrapper startups, pa mogoče lahko Andrej to razloži najprej, ta termin. Pa unmute se boš. Veš, da mi je lih malo zmrznil, kaj si govoril. Tako da ja, wrapper startups termin, pa vprašal sem Borisa, koliko se mu zdi to, kar so predstavili te GPT-se, za vse, ves ta startup ekosistem, ki so delali na v bistvu na arhitekturi OpenAI-a, in zdaj tukaj sem jaz najbolj confused, ne, kaj je njihov strategy, a hočeš ti ubiti vse startupe, ali ti hočeš, da startupi na tebi buildajo razno razne use case, ne? Se pravi, najprej, kaj je wrapper startup? Ja. Ja, to je termin, ki se je zdaj pač razširil za startupe, ki so uporabljali API od OpenAI ali pa kjerkoli pač ta modela, ne, in so v bistvu bili odvisni od te arhitekture, pa razvoja te arhitekture, vse ostalo, a ne, kar so pa oni ponudili, se pravi nek interfejs, pa to je pa wrap, a ne, je pa v bistvu obleka za uporabo tega API-ja. In tukaj so seveda tveganja, da recimo, ne vem, se drastično spremenijo pogoji uporabe tega API-ja, cena in tako naprej. In, ali pa oni kar po defaultu to, kar ti zdaj ponujaš, a ne vključijo v svojo ponudbo in postaneš obsolet oziroma nekonkurenčen, recimo. Tako da mora pa tak startup nek svoj mold, a ne, ali z nekim svojim tehnološkim pol dodatkom narediti, ali pa, ne vem, dobiti to. Ja, zmrznu. Zmrznu si? Zvok je sem zginil, ali kaj, vse je tako primenzija. Ne, vse je zginilo. Vse? Zdajte nazaj. Ja, nekaj ja, imaš kaj z netom narobe. Ne vem, kaj je problem. Kaj povej, ker ga ponudnika imaš, da malo damo kritiko. A zdaj se misliš? Ja. Ja, ne vem, kje sem drobno. Ja, v bistvu lahko gremo na Borisa nazaj, ja, glede tega vprašanja, ne? Glede tega strategija od OpenAI-a, pa takih startupov, kakor smo mi. Mislim, pač, vse to je malo tako po svoje, a ne, kontroverzna tema, ne, ker tako, kar si Klemen že omenil, a ne, zdaj vprašanje, a OpenAI hoče biti, a ne, firma, ki primarno ponuja API dostop, a ne, ali v bistvu to produktna firma, a ne, ker sem pač vedno nove produkte lansira, ne. Jaz mislim, da je tle ChatGPT po moje za njih predstavljal en tak presenetljiv preobrat, a ne, vsaj tako, kot je pol postal znano, tudi sami niso pričakovali, da bo to imelo tak impact potem in potem pač, ko se je to zgodilo, pa so videli, da nekaj to pomeni, se mi zdi, da se je tudi ta usmeritev mal proti tem produktom premaknila. Ne. Uh-huh. Tako da ja, jaz bi rekel, da za podjetja v tem segmentu je to pač kar velik riziko. A ne, ker, recimo, jaz mislim, da najboljši primer, a ne, so bila podjetja, ki so v bistvu šla na to temo pogovarjaj se za dokumenti. A ne. To je kar naenkrat, a ne, je bila ena serija startupov, ki so vsi v bistvu ta segment skočili. Ne. Uh-huh. Pa zdaj bi jaz rekel, da je pač
to je komoditeta, ne? To do neke mere lahko dela že direkt prek ChatGPT-ja, ali pa bom rekel na tako enostaven način lahko implementiraš z OpenAI API-em, da je res vprašanje, je vredno imeti, a ne, produkt zgrajen okrog tega, oziroma kje je tukaj neka prednost. Tako da jaz, tako kar jaz vidim, ne, je, da je dober predvsem, ali bom rekel, razvijati produkte, kjer imamo že vnaprej, v tem segmentu vsaj, no, imamo že naprej nekako zavedanje, da vtegne ta produkt pač laufati sam pol leta, recimo, ne. In pač poskušati v tega pol leta narediti največ, kar se da, po najbolj, bom rekel, učinkoviti poti in potem iti naprej na naslednjo stvar oziroma pač skratka imeti ta mindset. Jaz sicer recimo razvijam z umetno inteligenco, ampak se pa zavedam, da to točno na kater problem bom pa s tem rešval, bo pa fluidno in se bo pač spreminjal. In potem vsakič, ko OpenAI lansira neko zadevo, ne, ker imamo to že v zakupu in v bistvu pričakujemo, ni to potem za firmo nujno tako velik impact, ne. Ali pa, ne, po drugi strani iti pa v zelo globoko specializacijo, ne. Sicer tako bi rekel, da recimo Astra je že, a ne bi rekel tako, malo bolj v tej smeri, ne. Torej, se res koncentrirati na en točno določen uporabniški problem in potem res narediti najboljš, kar se da, ne, da je prav za tega specifičnega uporabnika to super izkušnja, da je vse, bom rekel, zgrajen okrog tega, kaj on rabi. In jaz mislim, da tle bo pa še kar dolg prostor za podjetja. A ne, samo, a ne, tudi v vašem primeru, recimo, to niste razvili tako v enem dnevu, a ne. Pač veliko verjetno enih pogovorov z uporabniki, testiranja, preizkušanja, videti, kaj deluje, kaj ne deluje. In tle mislim, da se no ne spremenili. Torej, po moje, najbolj so ogroženi tisti, ki, a ne, vidijo, da se je nekaj novega zanimljivega pojavil na trgu, imajo eno relativno nedomišljeno idejo, kaj s tem narediti, potem pa kar naenkrat upajo, da bodo lahko 5 let to delali. Pač za te firme se pa res bojim, da ni prav velik prostora v danjih nekak razmerah, a ne. Ja, nišno pokrit en ozek primer je tudi najina strategija, ne? Ker v bistvu, ko se ti nišno obnašaš ali pa fokusiraš, boš vedno imel malo boljšo izkušnjo, malo boljši UX, a ne? Od splošne rešitve, ne? Ampak zdaj se ful stvari konsolidira, ne? Zdaj se mi zdi, da te modeli, a ne, zdaj, začeli smo z nekim UX-om, ki je zelo straightforward in to je chatbot, ne? Tudi OpenAI je tako začel. In zdaj s tem vižnom, a ne, z analizami, z, ne vem, kasneje bo mogoče generiral on svoj video in bo avatar ti govoril in boš za neke use case, ne vem, terapije imel človeka na drugi strani, ne. Se mi zdi, da se bo vse konsolidiral mogoče v en interfejs, ki bo prilagodljiv, ne. Ker zakaj se ne bi interfejs lahko on the fly spremenil, a ne, z nekim zelo naprednim modelom, ki bi on izkušnjo lahko čist spremenil, ne. In ne klikaš gumbov, ne, ne klikaš gumbov, ne, ni tam navigacije, ampak to se v bistvu vse lahko spreminja glede na use case, ne. No, sej to mogoče zdaj, ki si ravno omenil, a ne, ta UX, a ne. Recimo, jaz osebno mislim, da smo ta trenutek, ne, pač tako, kar se dostkrat zgodi, ne, da, a ne, gremo po nekih stopnjah in pol v eni stopnji je overhyped ali pa recimo pretiran potisk v določeno smer, ne, in tle mislim, da smo za temi tekstovnimi chat interfejsi, da smo šli predaleč ta trenutek, a ne, zdaj, da bi radi zapakirali, da vse je chatbot. Mislim, tako da, recimo, jaz mislim, da ta trenutek je speech interfejs, recimo, pa bistveno premalo uporabljen. Pa čeprav, a ne, tudi znotraj tega DevDaya so zdaj prišla zelo koristna orodja ven, ne, za, no, kot prvo se je speech to text v obliki Whisper modela precej izboljšal ponovno, ne, torej zdaj verzija 3 bila predstavljena strani OpenAI. Po drugi strani je pa tudi OpenAI začel ponujati text to speech opcijo, ne, nekih 6 glasov za relativno nizko ceno, ne. Tle tudi nekateri pravijo, ne, da so s tem kar ogrozili recimo tista obstoječa podjetja, ki so recimo to za 10-kratnik cene ponujali, ne, kot pa to zdaj OpenAI. In tle bi mogoče, no, še posebej zdaj za našo publiko dodal, ne, ker ne vem, koliko je zavedanja v resnici, ne, da ChatGPT zdaj tudi govori slovensko, ne, torej ne samo piše, ne. Sam kje govori? Mislim, zdaj na interfejsu ne. Torej, to prekapija, ni, ja, to
to ni opcija, ki je podprta preko, bom rekel, spletnega, ne, spletne verzije ChatGPT-ja, ampak samo preko iOS pa Android aplikacije. Ne. Tako da se je mogoče najboljš, da kar dam tole, ne, da imam probat, ne. Se poveže. ChatGPT, prosil bi te, da se pogovarjava v slovenskem jeziku. Seveda lahko nadaljujem v slovenščini. Kako vam lahko pomagam danes? Kako? Ja. In to si v bistvu ti videl izpisan kot tekst in ne rekel je, ne? Ja, ja. In ti nisi rabil nobenega setting za prežgat, ne, on govori. On je razumel, da hočeš audio od njega. Ja, mislim, samo vse, kar sem na začetku pogovora, sem stisnil eno ikonco za slušalke, mislim tako, taka ikonca, ki so slušalke narisane. Da si ti povedal, ja. In recimo jaz to zdaj kdaj v avtu, na primer, uporabljam, ne. Ker je tudi tako narejen, ne, da ni tist, da moram jaz kaj stisen, da ne. On sam počaka, da jaz neham govoriti, pa potem on odgovori, ne. Tako da imaš lahko dejansko nek tak pogovor z njim. Meni je zanimiv, ker se mi zdi, da govori z malo ameriškim naglasom. In mislim, da je to dobesedno dizajn odločitev. Torej, po moje so oni rekli, ok, določeni jeziki so, za katere nimamo čist tako dobro narejen, da bi lahko emulirali popolnega native speakerja, pa bomo zato v bistvu nekoga emulirali, ker se je naučil slovenščino tako non-natively in bo zdaj s tem uporabnik lažje odpusti kakšno napako, ne? Veš, ka se avtomatsko prilagodiš na to, da je to nekdo tujec, ki se je priučil slovenščine. Ne? Ja, tako da, ampak ja, mislim, da deluje po moji izkušnji zelo dobro. No? Tako definitivno dovolj dobro, da si lahko predstavljam uporabo v klicnih centrih in podobnih zadevah. No? Ja, mislim, sploh ne vem, kako bomo mi lahko sledili te hitrosti, a ne? To, mislim, kot človeštvo, ne, to vsakič sem sam tako res ne, mislim, neverjetno, no, neverjeten razvoj, pa hitrost, pa to, kaj se dogaja v tej industriji, ne, da a malo smo trujeni, ne, to je ja, mogoče Boris, če gremo na te asistente, ne, ker jaz nisem čist razumel tega, kar so predstavili na DevDayu, ali lahko to malo razložiš? Mogoče da pokažem, no, tole, kako zgleda v bistvu en takle GPT, a ne. Aha, ne, jaz sem bolj mislil ta asistent API. Mislim, je podobna zadeva, a ne, na nek način. Okay. Takole, ne, recimo, če v ChatGPT-u, če gremo, ok, tlele, tole Explore, ne, recimo, tle je potem en seznam teh GPT-ev, ne, zdaj recimo lahko bi šli pa bi probali svojega narediti, ne, in v bistvu tle se odpre nek tak dialog, kjer v bistvu te on sprašuje, kaj dejansko bi rad naredil, pa te pol tudi usmerja malo, pa na koncu pomaga prompt spisati za to, a ne, tako da pol recimo tle pa ta konfiguracija, a ne, recimo old school konfiguracija. Ja, nagodila, pol daš ene par primerov, kako lahko pogovor sploh zgleda, zato da uporabniku daš malo idejo, kaj sploh lahko pričakuje, a ne, pol pa tle le knowledge, ne, tle gor se da recimo pol naložiti kakšne tekstovne dokumente, in tukaj recimo so pol neke te osnovni capability, ki sem jih že omenil, ne, recimo dostop do spleta, koda, no, pa tudi slike se da generirati. No, zanimiv del je pa tale actions, ne, ker v bistvu na te pre actions pa mi lahko njemu pač dodamo neke nove capability, recimo možnost, da se poveže na nek API pa prek tega neki naredi, ne. Tako da v bistvu je že sama ta stvar po sebi precej fleksibilna, ne. No, pa če se vrnem nazaj, recimo tle bom zdaj dal en tak primer, sicer malo trapast, ampak vseeno, ne. Recimo nekdo je naredil visual weather artista, pa zato to dajem, ker so dosti pojavljale slikce po Twitterju, ne. In recimo, da damo zdaj eno mesto,
mal povidimo, ne, kako to deluje. Ne. Zdaj on najprej mal pobrska po internetu, ne, kakšno je trenutno vreme, potem bo šel, pa bo napisal en prompt, ne, torej najprej tak čist faktičen, pa še mal poetični, ne, in pol, ko bo zaključil, ne, evo gre, zdaj bom pa naredil vizualno reprezentacijo tega in se je lotil pač slikico risati, ne, če to bih to pravil. Generirati, ja, generirati, res je. Kako pa je s tem Dalijem v prekapija, glede generacije slik, to je tudi na voljo, ne? Tle je sicer zdaj naredil eno tako le dvojno, ne, ampak dober. Ja, mislim, tako da je v bistvu, zdaj, to, kar jaz mislim ta trenutek je, da je to samo naslednja iteracija v iskanju product market fita strani OpenAI za v bistvu te neke vrste primitivne agente. Ne. Pač to še ni noben agenta, ne, ampak je pač korak proti temu. Ne. Ker jaz mislim, da če gledamo tako splošno, te recimo OpenAI plugini se niso zares ful prijeli. Pač, ker je bila uporabniška izkušnja relativno slaba. Ne, res, to, da si ti mogel preklapljati med temi plugini, pa tam iskati, pa tako naprej, to ni bilo. Ne. Zdaj so pač probali eno zadevo, ki veliko tega poenostav, naredi boljšo izkušnjo, ki pa jaz tudi vidim, da še rapne, da bo res na polno zaživela, po moje. Ne. Zdaj, kar se pa tiče asistentov, ne, asistenti so pa podobna zadeva, ne, samo da v bistvu namesto, da bi delali prek nekega interfejsa znotraj ChatGPT, pač to naredimo prek OpenAI API-a. Ne. To, ne. Daš primer, oni so tudi ene primere prikazvali tam v prezentaciji, ampak nisem čist razumel, ti v bistvu prekapija to, kar smo mi zdaj naredili nek GPT-kle, narediš za svojo aplikacijo ali kako. Neke mapse so kazali, nisem čist razumel. Mogoče da imes lahko en primer tukaj, ko sem si naredil, jaz sem tak GPT. Recimo en primer je, jaz hočem veliko teksta preveriti, če vse gramatično, pravilno napisano in tako naprej. In jaz sem dostkrat mogel pisati to vsakič znova, ne, ej, poglej, če v tem kopiju, če so kakšne napake in tako naprej. Ne. Zdaj sem pa jaz v bistvu naredil tega GPT-a, ne, ker sem mu napisal, le, ti si v bistvu proofreader in boš popravil vse in boš v angleščini, ameriški in jaz sem mu dal par dokumentov, da on zdaj razume ton našega brenda, pa kakšne pač mi uporabljamo besede, pa tako ne, in on bo zdaj vsak tekst mi tako pač na ta način prilagodil. In kaj sem jaz s tem naredil, ne, zdaj jaz ne rabim več vsakič znova njem pisati to, ne, pa delati, imam tam na strani zdaj, ne, imam samo en v bistvu ta zavihek, kamor grem vedno lahko, če to rabim, ne. Plus za Twitter trede, a ne, se pravi, jaz mu lahko samo dam nek, mi dostkrat objavljamo kakšne tvite, kjer hočemo iz podatkov, ki so bili o posojilih, a ne, neko zgodbo zanimivo narediti. In mu daš samo par parametrov, posojilo bilo tako, to je bila kolekcija, bla, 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 in on ti v bistvu napiše 5-6 tweetov za Twitter thread, a ne. In v bistvu tako, tak je pa recimo lihna šef je zanč pokazal, ko si je naredil v bistvu meal planner, ki ti optimizira za brain functioning čez cel dan, ne? In je tako zelo tak, se je ful potrudil s tem navodilom za prompt. Plus, ker je on veliko po hotelih, ne, je naredil v bistvu donsan slika na zajtrku, kva je hrana na voljo tam na pultu, a ne, in mu on v bistvu pol reče, dej tole, pa tole, pa tole zber, da boš čez dan imel ful energije. To je ena taka, recimo, nek taki use case. Se pravi, to so kar neki pomočniki, ki jih lahko ti zdaj zase narediš, da pač pohitriš, pa poenostaviš to delo z ChatGPT-em v bistvu.
To bi še dodal, no, mogoče kot ena taka zanimiva funkcionalnost. Ne. Recimo, te asistenti so zdaj imajo state. To v bistvu pomena, ne, da ta pogovor, ki ga ima z asistentom, Andrej nekaj še razlaga, samo se ga ne sliši. Ne. Pač ta pogovor, ki ga imaš, ne, se v bistvu ostane shranjen, ne, ker pomeni, da ni zdaj tako kot prej, a ne, ker prej si mogel vsakič, recimo, nov pogovor zagnati, ne, in a ne, včasih je bilo tečno, ker si se hotel navezati v bistvu na nekaj, ker si se mogoče včeraj že pogovarjal, a ne, s ChatGPT-jem, in to je recimo zdaj, pač, ni pa to še, bom rekel, ta čisto pravi spomin, to je treba potem še vedno malo dodatno narediti, ne, da bi se recimo pa čist vsa konverzacija forever shranjevala. Ne, to, ne. Jaša, imaš ti tukaj kaj, zdaj, ki si videl, v bistvu, pa mutan si. Mislim, da se da jaz mutil, ki si tapku po tipkovnici. Ja. Ne, malo sem se igral, pa tega retrivera, ne vem, ni bilo, či zares, sem rekel, kaj bo moje zadnje vprašanje, pa meni znal povedati. Ampak, kaj se mi zdi, da je hudo, je, da gremo v ta modus, da imaš enega asistenta, ki ga dejansko uporabljaš, bi rekel, konstantno tekom svojega dela. Ne? In tukaj se mi zdi, da folk je uporabljal ChatGPT za ene stvari, eni so me neke use case večje, ampak ni bilo ono tako, to je tukaj skozi zraven. Ne? In zdaj, ko boš ti vsak dela v neki branži, ne vem, specialistični branži in si naredi neki in ga developa in potem je to njegov companion. In to, da to lahko šeraš in pol ima tvoji kolegi isto in ga skupi developa firma, na koncu ima vsaka firma, compliance department ima svojega, supply chain ima svojega, ne vem, DBT ima nekaj svojega in tako naprej. Se pravi, vsak community noter ima v bistvu neki tailor. Ne? In tukaj se mi zdi to nek drug nivo, kakor pa, da se neki četaš, pa imaš teh 15 četov, pa že pozabaš, pa tako naprej. Ne? Ja, pa sej tudi boljši bi bil celo v prihodnosti en GPT, ki je tvoj, pa ima ta spomin, pa ne rabiš teh GPT-ov sploh kreirati, ampak ti z uporabo tega svojega asistenta se on konstantno prilagaja tepne. Po mojem je to endgame. Pa recimo, da se pogovarjaš z njim, z naravnim jezikom. Ne. Ali pa endgame je, da imaš kar Neuralink in je on v bistvu del tvojih možganov. Ne. Ja, po mojem bo šel tudi v tej smeri, no, da se bo to malo poenotila. Ne. Pa mislim, da bo verjetno šlo. In tako recimo, tale GPT-4V, ne, recimo, kaj mi je bilo še zanimiv, ne, da imaš v bistvu zdaj možnost, da sistem dejansko dobesedno gleda, kaj delaš. Ne. Recimo, on lahko gleda tvoj monitor, a ne, vsake tok naredi snapshot in v bistvu ve, na čem delaš. In to je po mojem prvi korak v tej smeri te nekak, kaj ne ti mu rečem, ambientalne inteligence. Ne. Ker ta sistem ni zdaj, da si ga ti poklico, ne. Ampak je konstantno nekje v ozadju, gleda, kaj počneš, ve, kaj počneš in potem ti on sam sugerira ali pa preskoči na pomoč, ko vidi, da bi lahko bilo nekaj lažje. Ne? Ja. V bistvu res osebni asistent, ki je vse prisoten in ima veliko več informacij o tebi pa tvojemu delu. Ne? Ja, zanimivo. Veš kaj, še za na konc bi mogoče vprašal te, Boris, kaj so tvoja predvidevanja za 4,5? Kaj misliš, da je Sema tok navdušel, ali so to samo v isto smer, pa večji capability, boljše pač, boljši odgovori, večje sposobnosti, ali misliš, da je kaj bolj eksotičnega? Ne, mislim, ena stvar, ki sicer ne je tako, pač ta, bom rekel, sposobnost sklepanja, ne, tle je še velik za narediti, ne, torej ta, bom rekel, reasoning, ne, ker marsikater učitek je bil zdaj v tej smeri, ne, da še vedno pač te modeli samo temelijo na
striktno nekem znanju, ki je ujeto pač v to, kar so videli na učni množici, a ne, pač da imajo kar težave res iti. Mislim, zdijo se nam, da so tako splošni, ne, zato ker so videli toliko stvari, ne, da si v primerjavi z nekim človekom čist neprimerljivo, ampak če pa pač zaidejo na en teren, ki je pa res nov, pa se ne izkažejo dobro. Ne. Tako da tle, jaz mislim, da vse je, po moje, obstaja možnost, da z nadgradnjami tudi tle modeli, mislim, sej že vidimo, da pridobivajo tudi na tem področju, ampak skratka še bolj. Ne. Bi pa tako rekel, no, moj občutek je, ne, da glede na to, kaj vse že imamo danes, recimo zdaj, ne, da tudi če bi zdaj ta trenutek popolnoma ustavili razvoj novih modelov, pa bi samo gledali, kako to, kar je že razvito, počas pronica v konkretne primere uporabe, konkretna podjetja, konkretne vloge, da v bistvu bi videli ogromen ene transformacije. Ne. In tudi te sistemi, bom rekel, agentov, ne, ki pač, bom rekel, lahko tudi sami, kakšne stvari se odločijo in tako naprej, tle je bilo zdaj ogromen napredka, samo mislim, da tako, dobesedno človeštvo rab čas, da to absorbira in da to spravi v neke, bom rekel, robustne produkte. No? Tako. Mm. Mislim, za mene bo tist ključen, bom rekel, neka točka prevoja, ali kako bi rekel, ne, ko v bistvu bo model lahko dobesedno naprej začel potiskati ta, a ne, dokot znanost seže. A ne? Pač, ne? Recimo, kaj zdaj smo na tem nivoju, ne, da ima recimo lahko nekdo znanstvenik, ne, ima lahko določene asistente, ki mu pomagajo analizirati podatke, pa pomagajo mu mogoče članke pisati, pa mogoče mu malo pomagajo brainstormati. Ne. Ampak ni pa zdaj recimo tega, ne, da bi model sam lahko, a ne, pogledal v 500 člankov, naredil neko hipotezo, kam gre to lahko naprej, pa potem pametno uporabljal odkritja iz teh člankov, dizajniral eksperimente. Nismo še tam, ne, ampak mislim, da takrat, ko pa bomo, ne, pa bo pestro. Koliko pa misliš, da je bi bil napredek to, da nek napreden model zna nov model kreirati sam? Mislim, načeloma do neke mere to znajo že zdaj. Ne? Pač en konkreten del, bom rekel, tega machine learning pipelina se da zautomatizirati. Ne? Zdaj bolj vprašanje, ne, tisto ključno je, kdaj bo model lahko neko popolnoma novo arhitekturo predlagal, ne, ki bo čist out of the box, ne, nekaj, kar bo popolnoma drugače, kot to, kar je zdaj. Tega še nimamo zaenkrat, ne, vsaj ne, da bi jaz vedel. Ne. Ampak recimo, če pa govorimo o tem, samo nek popravek, neke obstoječe kode ali pa arhitekture narediti, tle pa v bistvu že smo. Ne. Tudi recimo zanimivo je zdaj to, kar je Nvidia naredila, ne. Par dni nazaj so objavila, ne, da so v bistvu vzeli vse znanje od izdelavi čipov in v bistvu na tem natrenirali, a ne, nek model, tako da bo kar zanimivo videti, no, to, kako bodo take stvari začeli uporabljati pri dizajnu novih. A ne. Ja, neč, sej, se mi zdi, da smo pokrili kar večino stvari. Pustimo še nekaj za naslednjič, ne? tako da ful vam hvala za tole druženje